Pozdravljeni, dragi moji, dragi moje. Tukaj sem z vami Marcel Nahtigal, da vam razložim najbolj pomembno stvar v življenju. In to je hidracija. Vedno bote hidrirani. Sem pa tudi z drugim razlogom v Ljubljani. Zato, da poiščem nove žrtve za naš kviz Poberi v mestu. Danes smo v Ljubljani in gremo jo raziskati, pa gremo najdeti kakšne ljudi, ki so se pripravljeni boriti za 40 evrov. Dragi moji, dragi moji, danes sem se jaz zadal eno nalogo in sicer to je ta, da vsaga, ki vprašam, mi more reči ja na kviz. Dobar dan. Zdravo. A lahko sem eno vprašanje? You don't speak Slovenije. Ok, then have a nice day. Bye. No, to je bil že to prvo, ne? Moj plan se ni najboljši šu, ampak bomo videli, mogoče bo pa naprej kaj boljš. Kaj vidim enega mladeniča, ki sedi v kavarni, mogoče bomo kaj lahko zrihtali. Dobar dan, mladenič. Živjo. Zdravo. Kar sam na kavi. Ma, zaenkrat. Čakam svojo, da pride za moja, kakor vedno pač. Taka klasika, praviš. 15 minut. 15 minut. 15 minut je idealno. Lahko se ti za 15 minut jaz pridružim in sicer si za. Kar direkt za. Odlično, doj, poslej bom pa jaz kar usedel. Da se najprej predstavlja, Živo, jaz sem Marcel. Žiga, zdravo, me veseli. Jaz delam en kviz. Kvizu se reče Poberi v mestu in gre za eno zadevco, kjer odgovoriš na 7 vprašanj, še zadanaš vseh 7 vprašanj, dobiš 40 evrov. Pa pa lahko punca še kam nalep špelaš. Ajde, recimo. Ajde, recimo. Si za? Sem za. Idealno, greva se igrati. Greva. Dragi moji, dragi moje, pozdravljenje v kvizu Poberi v mestu. Z mano je Žiga. Zdravo, Žiga. Živa. Kako si? Super, evo. Kaj živčen? Čist malo. Malo je prav, to je lih zdravo, ne? Dobro, zdrava mera živčnosti, da poj laži, laži ali pa teži steče, mora biti zdravo. Bomo videli. Evo, da te še enkrat razložim zadevo, kako se gre. Torej, imava 7 vprašanj. Če na vseh 7 vprašanj odgovoriš pravilno, dobiš 40 evrov. Če ne, pač ne, ne. Če ne drugega, dobiš saj večno čast in slavo v kvizu, ne? Kar je pa tudi v redu. Recimo. Imaš pa na voljo tudi 2 pomoči. Da ne bo toliko težko, enkrat lahko vprašanje zamenjaš, če navšlo najbolj skozi z odgovorom. Druga pomoč je pa ta, da lahko prijatelja ali pa mimo jedočega prosi za pomoč, lahko zavrtiš telefon, lahko nekoga vprašaš. Vse jasno, vse štima? Vse jasno. Sva pripravljena? Sva. Odlično, pa kar greva na prvo vprašanje. Evo, prvo vprašanje, malo kemijsko obarvano. Si kaj v teh kemijskih vodah? Recimo, študiram biologijo, tako da... Rečmo, sorodno, recimo, področje. Relativno splošno. Evo, vprašanje številka 1. Kateri kemijski simbol ima oznako O? Kisik. Kisik? Ja. Suvereno. In kisik je tvoj zadnji odgovor. Zadnji odgovor. Ne bova veliko več premišljevala o tem odgovoru. Ne. Kisik, zadnji odgovor na vprašanje, kateri kemijski simbol ima oznako O, je pravilen odgovor. Normalno, ja. Kisik ima O, ne? Ja. Nimaš kaj izfaliti tukaj. Drugo vprašanje se glasi. Kako se piše ta ameriški tenisačici Venus in Serena? Williams. Williams? Ja. Tudi suvereno. Spremljaš tenis? Drugače, eden ljubših športov, tako da... To je pa zelo zanimivo, ja. Ker zelo malo ljudi poznam, ki so zelo v nekih teh tenis vodah, ti pa si v tenis vodah. Ja, ne, super šport, res. Si kaj bil... Ga tudi malo spremljam, no. Si bil kaj na ATP-ju? To še nikoli, no. Še ne? Ne. Mogoče ne. Plani za prihodnost? Ja, recimo. Okay. Ja. Torej, tvoj odgovor, zadnji odgovor je Williams. Ja, ja. Zadnji odgovor Williams je pravilen odgovor, ne, normalno. Če si v teh vodah, moraš poznati zadevo. Sta pa skupaj usvojili 30 Grand Slam naslovov, kar je kar velik, ne, če pogledaš. To je kar, ja. Gremo na tretje vprašanje. Tako,
pravo slovensko vprašanje, lahko rečemo. Katero slovensko avtohtono rdeče vino pridelujejo na Krasu iz Trte Refošk? Torej, katero slovensko avtohtono rdeče vino pridelujejo na Krasu iz Trte Refošk? In to vino je nekako tudi na ravni Evropske unije zaščiteno kot vino iz čiste sorte Refošk pridelane na Krasu. Torej, nihče drug ne sme uporabljati izraza za to vino. Predelam, da je istoimensko. Iz Trte Refošk je, Refošk pa ni, če si to mislil, ampak je pa iz Trte Refošk. Drugo vino, je nekako iz te Vipavske doline, bi lahko rekel, tam nadmorska višina okrog 300 metrov, ostra klima, terra rossa, bogato železom in vse to se nekako odraža. Ja. Teran. Teran? Ja. Teran je pridelovan iz Refošk, Trte? Nisem zihar. Nisem zihar? Ne. Ampak misliš, da je to ta odgovor? Ja. Se pravi, teran je tvoj zadnji odgovor na tretje vprašanje. Ja, katero slovensko avtohtono rdeče vino pridelujejo na Krasu iz Trte Refošk? Ja, zadnji odgovor. Ja. Zadnji odgovor, teran je pravilen odgovor. Ja, teran je to vino. Ne? Ja. V bistvu tak poven, malo te kisline, ne, visok ekstrat kraškega terana se tukaj pozna, se pozna na tem vinu. Super. Slovensko avtohtono. Greva kar naprej, na polovički so že nekako četrto vprašanje. Nobene pomoči še niso koristila, kar je sploh super. To je dober, to je dober, ja. Četrto vprašanje, malo filmsko obarvano zadeva. Okay. V kateri seriji igra Sarah Jessica Parker lik novinarke Carrie? Okay. Kaj, poznaš? Ja, sem celo tudi gledal. Tako, si celo gledal? Okej, svetovno. Kar povem? Lahko, če veš odgovor. Seksu mesto. Seksu mesto? Si gledal serijo Seksu mesto? Sem. In občutki? Ma, smešna serija. No. Smešna serija, za pogledat. Taka malo za tole, na chill. Da malo zraven pade, rečeš, kaj bomo dosti malo Seksu mesto pogledamo. Ta lik novinarke Carrie v bistvu noter tudi piše, ne, to kolumno Sex and the City v seriji. Torej, Seks v mestu je tvoj zadnji odgovor na četrto vprašanje, v kateri seriji igra Sarah Jessica Parker lik novinarke Carrie. Ja, Seks v mestu. To je pravilen odgovor, ne? Okej. Okay. Dobro, super, idealno nama gre, ne? Saj enkrat. Saj... je, če nikjer drugi ni štel, dons bo. Okay. Še par minut mava, da tvoja punca pride, ne? Pol pa 40 evrov na mizo. Ja, ali še. pa evo, mava. Tako, evo. Okay, torej sva že pri petem vprašanju, ki pa se glasi. Na katerem dirkališču se je leta 1994 smrtno ponesrečil Ayrton Senna? Torej, Senna, brazilski dirkač. Okay. Pri 34 letih nekako se je on smrtno ponesrečil. Zdaj pa iščeva dirkališče, kjer se je on smrtno ponesrečil. Lahko ti toliko pomagam, da ti povem, da je ta dirka poimenovana velika nagrada San Marina. Zdaj, nekako geografsko sva umestila to, ampak iščeva pa torej dirkališče, kjer se je leta 94 smrtno ponesrečil Senna. Mogoče spremljaš te vode, kaj niti ne. Ne, popravic ne. Ja. Niti ne. Ne. Tukaj zdaj imamo tri opcije, ne. Lahko ugibaš. Če ti karkoli pade na pamet, lahko pa še vedno imamo dve pomoči, ki jih lahko izkoristila. Lahko menjava vprašanje, lahko nekoga prosila za pomoč. Okej. Okay. Bom zamenil vprašanje. Bom zamenil vprašanje. Okay. V redu, da ti razkrijem. Popraviti se res pojma nimam. Ja, ne moraš vsega vedeti, ne moraš vsega vedeti. Veš, Seks v mestu, pač 94-ga, kje se je Senna smrtno ponesrečil, ne veš. Odgovor na peto vprašanje, na katerem dirkališču se je leta 1994 smrtno ponesrečil Ayrton Senna, je Imola. Torej, tam se je smrtno ponesrečil. Preden pa greva na backup rezervno vprašanje, pa je, dragi moji, čas za oglase. Tako, dragi moji, mi smo nazaj z oglasov. Tukaj sva z Žigom pri petem vprašanju oziroma pri menjavi za peto vprašanje, ki pa se glasi. Katero mesto je prestolnica Romunije? Prestolnica Romunije. Malo geografsko obarvano vprašanje. Skoraj 2 milijona prebivalcev je tam. Bukarešta. Bukarešta. Se pravi,
mesto, kjer je vedno zabava, kjer je vedno fešta, je Bukarešta. Ker je vse pocen. Bukarešta je zadnji odgovor na to vprašanje. Torej, ti praviš, da je Bukarešta prestolnica Romunije, zadnji odgovor. Je tudi pravilni odgovor. Normalno, Bukarešta je prestolnica Romunije. Ker je odlično, zdaj eno pomoč sva pokoristila, eno še mava, sva pa pri predzadnjem vprašanju. Okay. Še dve naj uločita od 40 evrov. Dobro. Vprašanje številka 6. Kako se imenuje modna oblikovalka McCartney, hčerka Paula McCartneya? Paula poznamo, ne? Ja, njega poznam, ja. Član zasedbe Beatles. Njega poznamo. Hčerka. Zdaj pa hčerka. Kako se imenuje? Kako ji je ime? Njena mama je bila Linda, oče Paul. Torej, ona je, Linda je bila prva žena od Paula. Zdaj pa iščeva ime hčerke. Poimenovana je, ma, tako, kar zanimivo svetlo ime, ne? V bistvu poimenovana je latinsko po zvezdi. Čak, latinsko zvezda? Latinsko je zvezda, ja. Aha, kaj poznaš, recimo? Stela. Stela, Stela? Stela, Stela. Poznaš ti, mislim... Mislim, latinsk, no, malo, recimo. Nekaj malega latinskega znaš, pa malo, tukaj ven pride. Stela, lepo ime, ne? Po zvezdi, mislim, normalno. Simpatično. Torej, Stela, je tvoj zadnji odgovor na najno šesto predzadnje vprašanje, kako se imenuje modna oblikovalka McCartney, hčerka Paula McCartneya. Stela. Stela. Odlično, to je pravilen odgovor. Ta latinščina naja rešuje, ne, danes. Vsaj nekje. Vsaj nekje. Kaj so ti rekli v srednji šoli, ne, oziroma si mislil, latinščina bi pa nav nikoli prav prišla, ne. Mrtv jezik, zakaj bi mi, ampak očitno ti prideš, ne druge v kvizu, prav. V redu, odlično. Lej, pri zadnjem vprašanju sva, sedmem vprašanju, še vedno imala na voljo eno pomoč. Lahko nekoga vprašaš, pokličeš za pomoč, če slučajno ne bo šlo. Sedmo vprašanje, ki te loči v 40 evrov, pa se glasi. Zanimivo vprašanje. Kako se imenuje tretji del trilogije filmov Gospodar prstanov? Iščeva pa tretji del trilogije. Prva je Bratovščina. Prstana. Prva je Bratovščina prstana, drži. To je prva. Druga... Tak vemo vse tri. Vem, da sta Stolpa, pa Kraljeva vrnitev. Daj pa... Koliko je bilo Stolpov? Dva. A pa je misliš, da je to tudi drugi del? Misliš, da je bil to tretji del? Ne, mislim, da je bil drugi. Tole je bil drugi, ja. Stolpa. Tole, dva Stolpa je bil drugi del. Ja, ta tretji je bil pa on Kraljeva vrnitev. Ja. Tretji del Kraljeva vrnitev, praviš, je... Odgovor na najino zadnje vprašanje, kako se imenuje tretji del trilogije filmov Gospodar prstanov. In ne rabiš niti uporabiti pomoči, ne boš klical nobenega, ne boš sprašal nobenega, si siguren v ta odgovor. Torej, zadnji odgovor, Kraljeva vrnitev na najino sedmo vprašanje je pravilen odgovor. Yes. Žiga, najlepša hvala za sodelovanje. Ja, hvala te. Zmer mi je včas sodelovati z ljudmi, ki kar trosijo odgovore, ne? Ja, hvala. Prosim, najlepša hvala. Ja. Tako, dragi moji, Žiga je uspešno prišel do konca našega kviza, osvojil je 40 evrov. Zdaj pa je čas, da nam Žiga še malo več pove o svojih občutkih, o kvizu Poberi v mesto. Tale kviz se mi je zdel super. Medtem, ker sem čakal na punco, sedel na kavi, evo, pride do mene novinar in pade mi 40 evrov. Ej. Super, ej. Zdaj pa... Nekaj lahko na eno večerico pelem svojo, tako da, super. Torej, Žiga, ti si rekel kva, da biologijo študiraš? Ja, biologijo. A je v Sloveniji kakšna specifična smer to za biologijo? Ma, do diplomce sam biologijo, tako da... A, ni, se nič posebej ne. O, dve gospodični. Hej, prej sem se ti izlagal, ne čakam sam. Živa? Ja, ne čakam ene, čakam dve, veš. Dve čak... Ja. Vidite, sta k njemu prišle, se poznate? Ja. O, okej, no to je še bolj idealno. Lej, sam da ti takole vzamem mikrofon. Zdravo, gospodiši, kak vama je ime? Jaz sem Zoja. Zoja? Pavla. Zoja, Pavla, lepo pozdravljen, živjo, sem Marcel. Živjo. Ravno ta prava cajt sta prišle, ker namreč mi delamo en kvizek, a ne, poleg tega, da to lahko spile kavico s tem uglajenim gospodičem. Delamo zraven še en kvizek, Poberi v mestu na TV3. Sedem vprašanj in če govorite pravilno, dobita denar. 40 evrov dobita. A sta za? Super, sva za, ja. A ne, kavica, pa še ena plača povrh, sploh ni slabo. Super. Okej, idealno, pojmo se pol igrat, ne? No, sva. Okay. Pozdravljeni, dragi moji, drage moje, v kvizu Poberi v mestu z mano je Zoja, prva ženska tekmovalka danes. Kako si, Zoja? Super sem. Super, kaj je živčna?
Malo si živčna. Vsej malo more pridati zrava, ne? Ja. Sam praviš, da sem živajena dela s kamerom nekako, tako da ne bo velik problem. Sem. Odlično. Ker. Evo. Da ti še enkrat razložim, se pravi, celoten potek igre. Mava 7 vprašanj. Če na vseh 7 odgovoriš pravilno, dobiš 40 evrov. Če nekako zafrkneš, pač zafrkneš, ne? Nimava kaj nares glede tega. Imaš pa na voljo tudi dve pomoči, da bo malo lažji. Enkrat lahko vprašanje menjaš, če ne veš odgovora. Enkrat pa lahko nekoga prosiš za pomoč. Ali kolega, kolegico, mimo jedočega, po telefonu, v živo, kakor hočeš. Vse jasno? Vse jasno. Greva kar na prvo vprašanje? Prav. Odlično. Prvo vprašanje se glasi. Na kateri živali smo pregovorno, če nam gre slabo? Na psu. Na psu? Ja, lahko bi bili na psu, ne? Bolj, kadar smo nekje drugi. Torej, na psu se ti zdi pravilen odgovor? Ne. Ne? Ne, se mi ne zdi. Ne vem, ne. Lahko da je, lahko da ni. A bi lahko bili na kakšni drugi živali? Na mačku, na kameli, na noju. Noj ni domača žival. Kamela tudi ni domača žival. Pes, sva se nekako sva začela pri psu. Bi tudi končala pri psu nekako? Bom končala na psu. Ja, se pravi, pes je tvoj zadnji odgovor na vprašanje, na kateri živali smo pregovorno, če nam gre slabo. Ja. Ja, na psu je pravilen odgovor. Je? Je. Svetovno. Torej, Zoja, če s prvo vprašanje sva prišla, sva zdaj pri drugem vprašanju, ta let sva prebila nekako, sva rekla. Drugo vprašanje pa malo iz angleščine, da en izpit iz angleščine vzameva. Katera okrajšava se v slovenščini uporablja za fenomen, kateremu Američani rečejo UFO? Kako Slovensko, se reče v slovenščini? Pa se temu reče kako? Če govoriva o vesoljcih tukaj, ne? Vem, kaj to pomeni, sem razmišljala, okay. Kakšne so okrajšave v slovenščini. V slovenščini. Ali pa lahko tudi celotno besedo rečeš, ne? Lahko okrajšavo rečeš. Prva je N, ne? Ker neznano. Gre za neznano nekaj. Leteča, okay. Pravilo. Okay. O v UFO pa stoji za object. Predmet, se pravi P. Ok, se pravi neznani leteči predmet. Ja. NLP. Je, NLP je ta tvoj zadnji odgovor za to vprašanje. Ja. Zdaj si se spomnila, da je NLP ta zadeva, ne? Ja. In torej, NLP je okrajšava, ki se v slovenščini uporablja za fenomen, kateremu Američani reče UFO, in to je tvoj zadnji odgovor. Ja. Tvoj zadnji odgovor je pravilni odgovor, ja. NLP je, ne? Neznani leteči predmet. Super, greva kar na tretje vprašanje. Pri merjenju katere količine mora znanstvenik gledati menisk, meniskus? Meniskus, ne, je lahko v kolenu, lahko pa je tudi izraz za ukrivljeno gladino kapljevine, ukrivljeno gladino vode. Torej, ja, meniskus. Prostornina. Prostornina? Prostornina. Torej, menisk se uporablja za merjenje prostornine. In to je tvoj zadnji odgovor. Ja. Znanstvenik more meniskus gledati pri merjenju prostornine. Ja. Tvoj zadnji odgovor je pravilen odgovor. Ja, zares, prostornino je treba gledati tukaj, oziroma prostornino se tukaj mera. Super, Lojči, čez tri vprašanja sva na polovički nekje. Nobene pomoči še niso porabila, ker je tudi dober, ne, v končni fazi. Tukaj, da najboljš, da greva kar na četrto vprašanje. V kateri današnji državi se je nahajal Julij Cezar, ko je prečkal Rubikon? Mislim, da je bil v Rimu. V Rimu, ne, zdaj gledava, rimsko cesarstvo, ampak torej moramo posplošiti to na neko državo, ki trenutno obstaja. Glede na to, da si rekla Rim, sklepam, Italija. Da govoriva o Italiji. Torej, da se je najin Julij Cezar v času, ko je prečkal Rubikon, nahajal v Italiji. Ja. Ja, in to je tvoj zadnji odgovor, drži? Ja. Drži. Ne, kje druge pa se bo. Iz tam, kje je izviral, tam je rekel, tukaj smo zdaj cesarstvo vzpostavili, tukaj bomo tudi prečkali Rubikon. Sva pa že čez polovico pri petem vprašanju sva. Peto vprašanje se glasi. Če moški v atletiki tekmujejo v deseteroboju, v čem tekmujejo ženske? Torej, moški imajo deseteroboj, 10 disciplin. Ženske pa nimajo ravno 10 disciplin, ne? Ampak jih imajo malo manj. Se ti kaj svita? Koliko približno? Rekla bi med 5 pa 10. Med 5 pa 10 je kar dobro ugibanje. Ja? In če nek potegneva črto in rečeva, na sredin med 5 in 10 sva nekje kje. Pa malo zaokrožva nadol, da namo pretiravali. 7. Torej, na 7 disciplin. Ja. V sedmeroboju ženske tekmujo. Uh-huh. In sedmeroboj je tvoj zadnji odgovor. Ja.
Ja, Sedmeraboj je pravilen odgovor. Super, ker greva na šesto vprašanje, malo bolj geografsko vprašanje. In sicer to se glasi, kateri državi pripada Sinajski polotok? Polotok Sinajski, kateri državi pripada? Mogoče Afrika? Afrika kot kontinent, ja. Ampak iščeva specifično državo znotraj Afrike. Mislim, da bom kar kolegica vprašala. Boš kolegica vprašala za pomoč? Torej, kolegico, ki tukaj vzadi na kavi? Ja. Kolegica, ki si na kavi, bi prosim pristopila tukaj zraven? Boš pristopila. V redu. Smo se že spoznali, ne? Ti si Pavla. Odlično. Pavla, da te vprašam vprašanje. Ti si zdaj pomoč tukaj Zoji pri njenem predzadnjem vprašanju. Okay. To pa se glasi, kateri državi pripada Sinajski polotok? In ugotovili smo že, da je ta polotok v neki državi na severu Afrike. Torej, sever Afrike, ne? Mogoče. Ja, če so bili faraoni tam, verjetno? Možno. Torej, praviš, da faraoni niso bili v Tuniziji ali pa kje druge? Ne, faraoni so bili v Egiptu. V Egiptu so bili faraoni. Ja, jaz bi rekla to, zdaj pa upam, da je prav. Zdaj, ti praviš, da je Egipt. Zoja, sprejmeš odgovor od Pavle? Jaz sprejmem njen odgovor. Sprejmeš odgovor. Torej, Vajin oziroma tvoj zadnji odgovor je Egipt na šesto predzadnje vprašanje, kateri državi pripada Sinajski polotok? Ja. To je pravilen odgovor. O, super. Hvala, Pavla. Pavla, hvala za pomoč. Okay. Mogoče si pa Zojo pripeljala en korak, oziroma definitivno si jo pripeljala korak bliže do konca. Hvala, Pavla. Zoja, evo, sva že pred zadnjem vprašanju. Vprašanje številka 7. Zgodovinsko obarvano vprašanje. Najljubši nekak spekter vprašanj iz zgodovine izhaja. Sedmo vprašanje se glasi. Kateri dve zgodovinski osebnosti sta na poti do Moskve razdajali mesto Smolensk? Jaz rečem, da je bil en Hitler. En je bil Hitler, ok. Hitlerju ni rata zavzet Sovjetske zveze, ne, današnje Rusije, ne, mu zihar ni rata. Tako da Hitler sva na dobri poti, ne. Potem pa je še ena zgodovinska osebnost. Stalin vem, da ni bil. Ok. Ker on je bil na braniteljski strani. Iz Rusije. Ok. Katera ti prva oseba pade na misel še, recimo, poleg Stalina? Joj, to smo se učili. Bil neki na M, ali je bil neki na M? Ne. Ni bil na M, pa ne vem. Ne veš? Ne vem. Nažalost, ne? Nažalost. Ne moreš vsega vedeti, ne? Zelo veliko stvari sva že pokrila v današnjem kvizu. Ja. Veliko znanja se je izcedilo tukaj na tem kvizu, ampak nažalost se je nama je pri zadnjem vprašanju nekako zataknil. Evo, da ti zdaj zaupam, ne, odgovor na zadnje vprašanje, ko sva rekla, da nažalost ne bo šlo več skozi, ne, da sva na toj točki zaključila. Torej, kateri dve zgodovinski osebnosti sta na poti do Moskve razdajali mesto Smolensk? To sta bila Adolf Hitler in pa Napoleon. Napoleon je poskušal priti do Moskve, pa se mu je tudi zateknil zaradi mraza nekako. Evo, zdaj veš, ne mogoče za prihodnič, če bo spet v kakšnem kvizu. Zoja, najlepša hvala za sodelovanje. Sva se zabavala. Dobila si večno čast in slavo v tem kvizu, če že nekaj denarja, ne, a ne. Ampak važno, da smo se imeli fino. Da smo se zabavali. Tako. Dragi moji, Zojo, sva se ustavila nekako pri zadnjem vprašanju, ampak ni zato, mi smo se imeli fino. Vi, normalno, upam, da ste se imeli tudi. Zdaj pa čas, da nam Zoja zaupa svoje občutke o kvizu Poberi v mesto. No, bilo je zabavno. Ni bilo sicer dovolj, ampak moram reči, bil je zabaven kviz, smo se zabavali. Dragi moji, drage moje, zopet smo v kvizu Poberi v mestu in z mano je Pavla. Živa, Pavla? Živa. Živčna? Mal. Mal? Ja. Mal je zdravo, to sem danes že povedal. To je edino pravilno, da sem mal živčen. Da ti še enkrat razložim pravila celotnega kviza. Torej, imava 7 vprašanj. Če na vseh 7 odgovoriš pravilno, dobiš 40 €. Če ne,
Pač ne, ne. Mogoče drugič. Mogoče drugič, tako. Imaš pa na voljo tudi dve pomoči, torej enkrat lahko vprašanje zamenjaš, če ti ne bo šlo, enkrat lahko pa nekoga vprašaš za pomoč. Tako, ki si prej ti priskočila sem na pomoč, lahko recimo kolegico vprašaš ali pa nekoga pokličeš, čisto po želji. Okay. Vse štima, se razume? Razumem. Dobro, greva kar na prvo vprašanje. Okay. To se glasi, kdo je avtor pravljice Grdi Raček? Poznaš Grdi Raček, ne? Ja, zdaj pa daj bom čist grešila, je mogoče... Danski pisatelj. Hans Christian Andersen. Ok, Hans Christian Andersen. Zdaj, samo upam, da je prav. On je danski pisatelj, ja, ne? Ja, jaz bi rekla, da je, no. Mislim, koliko se spoznam na te pravljice, ja, recimo, ja. Torej, Hans Christian Andersen je tvoj zadnji odgovor na prvo vprašanje, kdo je avtor pravljice Grdi Raček? Ja. Hans Christian Andersen je pravilen odgovor. Super. Zares, ja, on je avtor, ne. Ja. Tudi avtor nekih drugih stvari, recimo Mali svinčeni vojak, Cesarjeva nova oblačila, bila meni zelo zabavna pravljica taka, Palčica kraljična na zrnograha, ne, kar velik stvari je on napisal. Dobro, greva kar na drugo vprašanje. Kakšne vrste objekt je Ponte Vecchio v Firencah? Ponte je most, Vecchio, most. Vecchio pomeni stari. Stari, viadukt, tako? Če si rekla, da je Ponte kaj? Most, to je most. Torej, je to most? Oj. Ali, mislim, jaz tebe sprašujem? Ja, ne vem, jaz bi rekla, pač to pomeni most, mislim, da ne. Okay, znaš italijansko, ali? Ne, sam tako. Iz splošnega znanja veš, da Ponte pomeni vest. Torej, če Ponte pomeni most in Vecchio pomeni stari, to slovensko pomeni stari most. Most, to je most. In ti praviš, da je tvoj zadnji odgovor most. Tvoj zadnji odgovor je pravilen odgovor. Ja. Super, okay. Most je, ne? To je srednjeveški ta kamniti most čez reko Arno v Firencah. No? Yeah. Odlično, super. Greva kar na tretje vprašanje. Greva. Tretje vprašanje se glasi. Kakšni sta imeni nemških bivših dirkačev Formule 1 Schumacher? Torej, Schumacher poznava, ne? Ja, to sem Ampak imava dva brata tukaj. Ja, kakšna, ne vem. Pa kakšna prva črka? Prva črka najbolj znanega izmed Schumacherjev je M. Drugega pa R. En je M Schumacher, drugi pa R Schumacher. Ne vem. Ne veš? Ne vem, ne menjam vprašanja ali ne vprašam. To je čist na tep. Zdaj, če veš, da bo kolegica mogoče znala odgovoriti, oziroma da koga lahko pokličeš, ki bi znal odgovoriti na to zadevo, potem kličeš, če ne, pa vprašanje. Menjaš vprašanje? Ja. Torej, pri tretjem vprašanju svak, da te odgovorim na to vprašanje, to sta Mihael in Ralf. Mihael Schumacher in Ralf Schumacher. Ne bi vedla. Dobro, da zamenjava vprašanje. To pa se glasi. Kakšen je kemijski simbol iridija? Poznaš se, kaj spoznaš na kemijo? Ja, no. Iridij. Torej, iridin. IR? IR, misliš, da kar prvi dve črki, simbol za kemijski simbol za iridij. Ja. Ja, in IR je tvoj zadnji odgovor. Ja. IR zadnji odgovor je tudi pravilni Super, odgovor. Okay. Čez tri vprašanja sva že, oziroma štiri, če števa še tole menjavo, in sva pri četrtem najinem vprašanju. Katera izmed treh najbolj razširjenih ver časti več kot enega boga? Ja, ni krščanstvo. Krščanstvo ne. Je ena izmed najbolj razširjenih, ja, ver, ne? Ampak česti, je monoteizem. Monoteizem, sicer trojedini bog, ne? So trije, ampak, ja, ampak je eden. Okay, je eden. Bolj muslimanstvo, bi jaz odrekla, da ima samo enega. Ki mu je ime? Allah. Točno tako, torej imamo muslimana, ki In enega slovijo. In kaj pa je tretja najbolj razširjenih? Kaj pa je tretja? Tretja je ne, v bistvu zelo, zelo razširjena nekje na področju Indije, bi lahko rekel. Zelo azijska vera nekako, mislim, da okrog... Hinduizem. Hinduizem, ja, misliš, da to je česti... v Indiji, ja, jaz bi rekla, ja. Torej, hinduizem je tvoj zadnji odgovor na četrto vprašanje, ker katera... Ker unepanista, tako da ja, hinduizem. Hinduizem je pravilno odgovor. Okay, ja, oni častijo več kot enega boga, ne? Odlično, greva kar na peto vprašanje. Eno pomoč sva že porabila, eno še vedno mava. Še vedno lahko nekoga vprašava za pomoč. Okay. Peto vprašanje se glasi. Kateri nebotičnik v New Yorku je Andy Warhol snemal 8 ur za svoj film Empire? Torej, iščeva nebotičnik, film pa se je imenoval Empire. Ja, upam, ne vem. In Empire je tudi del imena Empire, tega nebotičnika. Če je, aha. Ali pa Empire State Building? Empire State Building, torej 102 nadstropni nebotičnik v središču New Yorka, Empire pa, State Building. Najbolj slaven, poleg dvojšku, ja, Empire State Building. Je tvoj zadnji odgovor. Ja, res. Je pravilen odgovor. Okay. Je pravilen odgovor.
Super, idealno. Sva že pri predzadnjem vprašanju. Številka 6 je to. Pa še eno pomoč imava, ne, še vedno. Ok. Katera država se je kot zadnja pridružila skupini G8? Torej, to je G8. Ja, torej skupina najvplivnejših držav, ne? Katera se je pa kot zadnja pridružila tej skupini G8? Ok. Poznaš to skupino G8 sicer, ja, ne? Ja, sem slišala. Si slišala? Ok. Zdaj, se ti kaj sanja? Tako v Aziji? Tako ali bolj v... V Aziji... Delno, ne? Delno. Delno v Aziji, lahko rečem. Delno v Aziji. Rusija. Rusija? Ja. Misliš, da je Rusija tista, ki je delno v Aziji, delno pa ne? Bom malo premislena, ampak to je dejansko delno. Ok, ok. Rusija. Rusija. Rusija je pravilen odgovor. Ok, super. Okay. Ja, mava tukaj ne, Kanado, Francijo, Nemčijo, Italijo, Japonsko, Veliko Britanijo, ZDA, pri G8 pa nazadnje še Rusija potem. Tako da ja, ne, sva pa pri že zadnjem vprašanju, sedmo vprašanje, še vedno pa mava na voljo tudi eno pomoč. Ok, super. Zadnjo sedmo vprašanje se glasi. Na katerem otoku se nahaja mesto Nuuk? Nuuk. Tako, N-U-U-K. Štiri črke. Otok. In to ni knjižnica v Sloveniji, ja. ampak mesto, ki se nahaja na otoku. In sicer to je glavno mesto. To je glavno mesto. To je glavno mesto. Pa to ni v Evropi, verjetno. Tok ti ne bom zaupal. Oh. Lahko ti nekaj drugega zaupam. Ne? Lahko ti zaupam, da je to največji otok na svetu. Aha. To je največji otok na svetu. In da 84% tega otoka prekriva led. Torej, Antarktika ali pa Arktika. Če in to. Si zihar, da sta to otoka največja? Ne, da sta celini, ampak... Ok. Ne vem. Torej, če sta to celini... Islandija, ne. Ne, ti si rekel. Še en drug otok išče, kar velik otok, ne? In... Grenlandija je to otok? To boš ti meni povedala. Ja, tam je led. Tam je led. Mal ironično, ne, ker Islandija je kao is, ne, ampak je zelena, medtem ko Grenlandija kot green pa ima ta no, led ja, nekako. Glede na to, da Antarktika pa Arktika nista tukaj, pol verjetno Grenlandija. Vse ti zdi, da Grenlandija je ta največji otok na svetu, na katerem se nahaja mesto Nuuk. Ja. Torej, Grenlandija je tvoj zadnji odgovor na najno sedmo vprašanje, na katerem otoku se nahaja mesto Nuuk. Ja. In ne boš koristila nobene pomoči, si suverena v ta odgovor. No, ali pa bom, vsak primer bom vprašala. Boš vprašala kolegico? Ej. Kolegica, prosim, pristopi zraven. Živjo? Živjo. Pri geografskih vprašanjih smo. Pri sedmem vprašanju od Pavle, s katerim lahko osvojiš 40 evrov. Iščeva, torej, mesto. Na katerem otoku se nahaja mesto Nuuk, oziroma iščemo otok, ne? Mesto je Nuuk, na katerem otoku se nahaja, je pa to največji otok na svetu in 84% tega otoka prekriva led. A bi rekla, da je Grenlandija. Kjer drug otok je pa še tako leden? Ti zdaj? Ja. No, dej, misliš, da je Grenlandija? Sta obe dve za Grenlandijo, boste s skupnimi močmi prešli čez to zadnje vprašanje. Ja, dobro, torej, vi dve držite tole roko, jaz vam pa še enkrat preberem zadnje vprašanje. Grenlandija je vajin, oziroma tvoj zadnji odgovor, na sedmo vprašanje, na katerem otoku se nahaja mesto Nuuk. Grenlandija je pravilen odgovor. Jej, 40 evrov. Evo, hvala za pomoč. Hvala, ne? Zoja. Hvala pa tudi tebi. Evo, čestitke na osvojenih 40 evrov. Valjda s tvojo pomočjo. Ne? Tako da, zdaj si tole malo razdelita in na pijačka pade, normalno. Ne? Hvala, takoj. Takoj. Najlepša hvala za sodelovanje. Smo se zabavali. Ja. Idealno. Tako, dragi moji, s Pavlo sva prišla čez eno, sedmo, zadnje vprašanje dogotovila sva, da je Grenlandija otok, na katerem se nahaja mesto Nuuk. In tako si je Paula preigrala 40 evrov. Zdaj pa je čas, da še ona nekaj pove o našem kvizu Poberi v mesto. Super.
super je bilo, super vzdušje, super voditelj. Nisem pričakovala, da bom res zmagala tih 40 evrov, ampak je bila sreča očitno na moji strani, tako da nič, super je bilo. Dragi moji, na žalost smo do današnjemu kvizu prišli do konca, ampak nič za to. Še naprej nas lahko gledate na TV3 kdaj drugič in uživate v tem kvizu Poberi v mestu. Jaz sem danes užival, moji se tekmovalci so uživali, upam, da ste uživali tudi vi. Bodite dobri še naprej in se slišimo.